Ponovno pozdravljeni v oddaji VE Faktor. Zdaj, očitno se je to politično delovanje in zloraba policije in njenih tajnih delavcev, seveda, kot vse kaže, oziroma te udbaške metode so se očitno najbolj ohranile v policiji. Recimo, datum 12.7.2012 večini Slovencev verjetno ne pove veliko. Ne? Sam si ga bom zapomnil za vse življenje, se gre za datum moje aretacije na Trojanah. Ne? Na Trojanah sem se srečal z Rudijom, ki se je predstavil kot pooblaščenec direktorja Uniorja Gorazda Korošca. V bistvu pa je bil tajni delavec policije s kodnim imenom TD-515. Zvečer 11.7.2012 sem kot vsako sredo v oddaji Vroči stol gostil predsednika vlade Janeza Janšo. Pogovor z Rudijom z kodnim imenom TD-515 mi je ostal v spominu predvsem po njegovem zanimanju za pogovor s takratnim predsednikom vlade in za druge slovenske politike. Zjutraj 12.7.2012 pa sem bil spektakularno aretiran. Ampak predlagam, ne, najprej, da pogledamo, kako so to delale tajne službe, recimo jugoslovanska, predvsem KOS, kontraobveščevalna služba armade, ki je leta 90 recimo, oziroma 91 posnela Martina Špegla v Zagrebu. Armija nema šta da traži. Posvečena do Boga. Meni je sada da problem zaštititi vas dvoj, ne od vojske, nego od drugih. Da, u pričku, mati. Nego je svaki obuzir pokriven sa petoricom u Grbovici. I svi će biti posjećeni krivškoj kući. Možemo mi ja znam da vas pisam, ostali sutra dobijati. Ne, ja moram sada brzo da kažem onome, onime frajerima u Ljutici da koga da izdvoje. Koga da ne. To nema gora, niko živ ne smije doći do kazarne. Niko te gore. Ja znam kad mi recimo pravimo ove... Na ulici, sve čila. Na ulici, vojnik, bilo ko, kurir, džip, šta ja znam, kad se dade signal, sve se sviša dobro. Bez pitanja nikakvog, bez legitimiranja. Ministar odbrane Hrvatske očito veruje da je njegov sistem organizovanog ubijanja starešina razrađen do tančina. Naređuje ubijanje vojnika i svakog pripadnika Jugoslovenske narodne armije na ulici, kako u slučaju uzbune niko živ ne bi stigao do kasarne. Ponovno pozdravljanje. Zdaj, Sebastian pa Ljuž vidva, sta, ne vem, če se spomnite tega dramatičnega filma iz leta 1991, ko je pač takratna jugoslovanska armada objavila ta dramatičen posnetek. Ne? Zdaj, seveda poznamo, takrat so pač dokazovali to, da je problem z oborožitvijo, da se pač Hrvaška oborožuje in da pripravlja v bistvu masaker teh, kot sta videla iz prispevka, masaker teh vojakov oziroma oficirjev jugoslovanske armade. Ne. Zdaj, iz tega je pravzaprav zanimiva, ne, zanimiva ta metoda, kako so takrat posneli recimo Martina Špegla, obrambnega ministra, to se pravi, da je imel KOS takrat izredno, bistvo bi rekel, da je bil izredno močen. Če je lahko obrambnega ministra neke države, ki se osamosvaja, posnel. Kaj pravite na to? Ja, zdaj, iz tega posnetka po moje vlado izhaja to, da sta ta dva človeka, s katerima se gospod Špegl pogovarja, očitno bila pač neke vrste dvojna agenta, ne, on je bil prepričan, da očitno znotraj JLA delata za Hrvaško stvar, ampak zgleda, da temu ni bilo, da temu ni bilo tako, ne. Ampak to so bili neki drugi časi, kot smo se že prej pogovarjali, to so bili časi, kjer še ni bilo takšnih elektronskih komunikacij, kot jih imamo zdaj, kjer so zadeve še potekale bolj uživo, ne, iz oči v oči in je res fascinantno, da je pač dost dober zvočni posnetek in pa predvsem slika, ne. Zdaj, če bi bil samo zvočni posnetek, bi verjetno lahko špekuliralo o tem, je avtentičen ali ne, ampak tukaj imamo še sliko zraven, ne. Zdaj, če smo malo privoščljivi, bi lahko rekli, da samo še našim arbitrom oziroma pač pogajalcem za arbitražni sporazum se je uspel ujeti v en tak posnetek, ne, da se pogovarjajo pač po telefonu pa da jasno slišimo, o čem se pogovarjajo. Tam nismo imeli slike, ne. Tako da lahko rečemo, da tudi KOS ni bil od muh. Zdaj, Sebastian, mislim, zanimivi so nekateri primeri, ne, novejši.
kjer je evidentno šlo za zlorabo policije in pač državnih organov, ne, zelo, bi rekel, zelo zastrašujoče so nekatere izjave Dragice Kotnik, da je možno v Sloveniji naročiti, da nekoga procesuirajo, da ga aretirajo in da ga obsodijo. Ne? Bisto, kaj praviš na te... Takih primerov je ogromno. Ne? Sej, ravno to, jaz bi ločil konkretne zlorabe od samega sistema. Popolnoma normalno je, da policija potrebuje metode in sredstva za svoje delovanje. Problem je, da imamo v Sloveniji, tako kot na ostalih področjih, tudi na področju represivnih organov in pravosodja, določena pokvarjena omrežja, ki zlorabljajo svoj položaj. Jaz sem ti že povedal, kaj se je zgodilo v Kopru. Torej, župan Boris Popovič je bil procesuiran na podlagi tajnih telefonskih prisluhov in sklep sodišča, da se dovoli tajne prisluhe zaradi suma zlorabe položaja župana, je bil podpisan en dan, preden je sploh prevzel funkcijo župana. Skratka, določeni ljudje v organih si lahko dovolijo vse in potem nadaljujejo z leti in leti procesov, hišnih preiskav in podobno. Videli smo vrsto popolnoma izmišljenih hišnih preiskav, ki niso nikamor pripeljale. Pred kratkim smo tudi v tej oddaji govorili recimo o primeru Magajna, kjer je bil enostavno izmišljen izgovor sploh za hišno preiskavo. In takih primerov je cel kup po Sloveniji, nekateri od teh, na žalost, se niti v medije ne prebijajo. Zdaj, v nocojšnji oddaji, seveda sem se odločil, da vam pač ekskluzivno pokažem, kako pa to dela recimo celjska policija oziroma tajni policijski sodelavec Rudi z kodnim imenom 515, ki je deloval brez odredbe, ne? Kako to delajo tajne policija, tajni delavci policije, ki pravzaprav delajo po metodah SDV-a in KOS-a in očitno je, da gre v, vsaj v tem mojem primeru za zlorabe policije za politično obračunavanje, sej je predvsem tega tajnega sodelavca zanimalo, kaj se bom pogovarjal s premijerjem, kakšne vprašanja mu bom postavil, kaj mislim o novi televiziji, ampak da ne bom govoril na pamet, predlagam, da nam režija pokaže en del tega tajnega snemanja, ki je pravzaprav identično, slika je identična temu, kar smo videli prej pri Martinu Špeglu. Sem, če tako boste imel čas, ja, bo. Rečeva ob 9. tule, 10. Ja, če bi prišlo do kašne, tam ne bo prišlo. Ja. Kaj se, lahko se v sredo slišiva, pa rečeva. Ja, ja, če takoli, ampak da se ampak držač pa... Imam odaje, začeti početi. Ja, so dobre, odmevne odaje, mislim, gledam dokaj. Dobite, Info TV, dobite. Ja, ja. Ja. Gledam dokaj. Jutri malo predsednika vlade. O, veš. Vsaka čast je. Že to, da kdo pride, je problem, ne? Mislim, da to je res tak, problem. Se nekaj dobiti zelo, halo, vsaka čast je. Mislim, meni edino soočanje na volitvah, takrat edino soočanje Jankoviča Pranše, edino soočanje. Edino, ja, točno, ja. Na, to je res mislim, škoda ste bila sama. Nikim ni bilo. Ni bilo tega. Jutri bojo provokativno vprašanje, ali kakšno? Ja, to je provokativno. Politika meni jih dost ne zanima, preveč je to drugače. Meni je zanima, v bistvu... Preveč je to drugače, ne, ampak ok, spremlja pa človek, ne. Jaz sem... Mi smo pirci, ne, kaj ne zanima. Kaj pravite na to, novo televizijo, ko pride zdaj? Ja, ne vem. Močni so, ne, finančno, veste? 20 milijonov evrov, ma. Koliko? 20 milijonov evrov. Za to televizijo. Edino, kar imajo problem, ne, da se vem, da bojo državna televizija, če to je pa njihov domači, problem. Če se bo politika zamenjala, pa če se bo Telekom prodal. Je to lahko takoj, ne? Čez noč. In to je še hujše od nacionalke, ne? Na nacionalke. Približno veš, kako pa pogodbe so približno kakšne tinte, ne? No, tole ste videli ekskluzivni posnetek tega pogovora tajnega sodelavca, ki je nastal, to se pravi, v ravno na Trojanah, to se pravi, eno večer, preden smo snemali takratni pogovor z predsednikom vlade in seveda zjutraj je pa sledila ta spektakularna aretacija. Ne? In zdaj iz konteksta tega pogovora
pogovora je jasno razvidno, da bistvo tega tajnega sodelavca so zanimale predvsem tudi vprašanja, odnos do politike, kaj bo z novo televizijo, ali je to, Sebastian, bistvo normalen del policijske metodike in taktike, po tvoje ocene, bistvo? Očitno, torej najprej pri takem načinu komuniciranja je najbolj pomembno najprej čustveno komuniciranje. Najprej ti mora torej zlesti Oni so ga zakrili, s tabo vzpostaviti stik, kontakt, klepetati s tabo o zadevah, za katere ve, da te zanimajo. Ne? In tako, da te nekako sprosti, spusti in preuzame vodenje za tisti moment, ko je mogoče za njega ključen. Ne? Tako da kaže se, da je izkušen sogovornik in da zna človeku zlesti pod kožo. Ne? Ja, to je v bistvu, njega so seveda zakrili, skrivajo njegovo identiteto tega tajnega sodelavca. Ne? Je pa zanimivo to, da je pravzaprav deloval brez naloga tožilstva ali brez naloga sodišča. Ne? Bistvo, ne? In se ti zdi to, ali už normalno, da nekega novinarja obdeluješ bistvo, in ga aretiraš po intervjuju s predsednikom vlade? Ne? Ja, vlada, na to ti težko odgovorim, ker nisem novinar, nisem tajni policijski sodelavc. Tudi ni mi čisto jasno iz tega prispevka bilo, zakaj sta se vidva v resnici dobila. Ne? Zdaj, kolikor jaz vem, pač prisluškovati je potrebno na podlagi odredbe sodišča. Ampak to ni prisluškovanje, gledaj, to so čisto iste prispevki, če pogledaš, ja, kako je Kos takrat snemal leta 90, točno z istim kotom, z istimi kamerami, sam da so pač, Kos je takrat črno-belo tehniko delal, tile pa delajo pač z barvno tehniko. In to je zloraba policije, v bistvu v politične namere, v bistvu proti novinarjem. Ja, to ti, Vlado, veš boljše od mene. Jaz ne vem, lahko da tudi policije druge po svetu na tak način snemajo sogovornike, ne? Tudi novinarji snemajo sogovornike tako nepooblaščeno, spomnimo se afere Thaler, ne? In drugih poslancev v Evropskem parlamentu, kjer pač v bistvu je ta meja, bi rekel, zelo tanka, ne, med pooblaščenim pa nepooblaščenim pač snemanjem. Ne. Ampak gre za izzivanje kriminalne dejavnosti. Ne. Zdaj, kolikor sem jaz seznanjen, ti tajni sodelavci seveda ne morajo, ne smejo izzivati kriminalne dejavnosti. Ne. Oni pa v bistvu počnejo ravno to, Sebastian, ne, v bistvu, ne, ravno izzivajo kriminalno dejavnost, kar je v bistvu protizakonito. Ne, mislim. Pri nas je najprej problem torej v tem, da ko nekdo zlorabi položaj, ni kaznovan zaradi tega in ne vpliva na delovanje naslednjih njegovih kolegov in ne konča se samo pri policiji. Torej najprej, jaz verjamem, da je večina policistov poštenih, odgovornih in da za mizerne plače delajo red v tej državi. Je pa veliko pokvarjenih ljudi, ki zasedajo te položaje in ne konča se tam. Nadaljuje se potem v celi verigi tožilstvo, pravosodje in tako naprej. Ne? In če nekdo skocka pravo mrežo pravih posameznikov, te lahko pelješ čez celo verigo do zapora. Ja, glej, tu je šlo za povezavo v bistvu pomembnega direktorja takratnega Uniorja Gorazda Korošca, ki je priznal v bistvu že na sodišču, da je že imel stike prej z policijo, da je imel več čas s policijo stike, da je bil pač pomemben direktor in da je to normalno. Ne? In seveda tudi njihovi stiki s tožilstvom so bili očitno že preden so imeli sodne odredbe. Ne? Ampak če ostanemo na tem tajnem sodelavcu, ne? Tajnem delavcu, no, v poročilu zapiše tako, na to sva nadaljevala pogovor in sicer o sami oddaji, povedal sem mu, da sem gledal oddajo in mi da je bila zelo všeč, dober je, odgovarjal je Ala Muvera, pizda od partizanov, pa tako naprej, svaka čast, sam je dober odgovarjal, meni je bilo všeč, no, saj so bila tudi dobra vprašanja postavljena, ampak ok, pizdarja, ti pa gre to res v živo, ali kako ni to neki zamika, ali pa vse to nimaš nič šans, če se zafrkneš, ali pol je v redu. Jaz sem zmeri mislil, da je šansa neka, ne, da ne v redu bilo, da ne v redu bilo, sicer nisem vse gledal sem več kot pol, ampak mi je bilo všeč, kaj pravi predsednik, se bomo zmazali, ali ne bomo, ali smo gotovi. To je ta del pogovora z tajnim sodelavcem po
po tej oddaji. Ne? In to meni se zdi v bistvu, da to glih ni prosti čas policistov v vlogi tajnih sodelavcev, ne morejo glih govoriti, dajati političnih ocen, ne vem, izziva, v bistvu govoriti o nekem o neki oddaji, kjer so točno vedeli, da sem imel v bistvu ravno v prostorih, kjer snemamo danes, da sem imel intervju z predsednikom vlade in da da so tudi sledili, v bistvu, ne samo meni, ampak tudi njemu. Ne, v bistvu, ne, to se mi zdi pa, ne vem, če bi se v kateri državi lahko to zgodilo. Ne, v bistvu. No, lahko bi se zgodilo, ampak če bi se razkrili, bi bili kaznovani in bi naslednji dosti bolj pazili. Ne. Kjerkoli je moč, je tudi možnost zlorabe moči. In problem v Sloveniji je, da imamo popolno anarhijo od vrha na vzdol in da v vseh sistemih se stvari sesuvajo, da odgovornost zveni tako, da nekdo reče, prevzemam odgovornost in čau, in na temu se konča. In jaz mislim, da je glavni problem ta, da so dejansko ostali nedotaknjeni sistemi, torej represivni aparati in pravosodje, in da je preveč individualnih zlorab v temu. Jaz verjamem, da osnovni sistem, da niso problem zakoni, da imamo zakone, ki so večinoma prilagojeni drugim državam, da je problem konkretna praksa konkretnih ljudi. Ampak verjameš, recimo to, kar je Dragica Kotnik, ki je bila del tega sistema tožilskega, ona pravi, da je možno v Sloveniji naročiti, kakšen bo izid sojenja, koga se procesuira, do kam se ga procesuira, koga se spravi na sodišče, koga se ne spravi na sodišče, kaj mu je treba, v bistvu, kaj se mu potakne, da ga boš spravil na sodišče, verjameš, da sistem tako funkcionira? Absolutno verjamem, se prihajam iz Kopra, kjer to spremljam redno na sojenjih proti županu Borisu Popoviču. In je tam spet konkretna veriga, konkreten kriminalist, konkretna toživka, konkretna sodnica, iz primera v primer. Ampak jaz mislim, misliš, da lahko nek tajni sodelavec, tudi če vzamemo, da je nekdo kriv, preverja neka politična stališča nekoga, preverja to, kaj misli ta o novi televiziji, takrat je ravno Planet TV nastajal in te zadeve. A je to del, normalnega dela operativne metodike in taktike in še posebej, če za to nima dovoljenja niti državnega tožilstva, niti odredbe preiskovalnega sodnika. Ne? To bo sicer seveda predmet, nočemo obremenjevati tega, ampak to bo seveda predmet sodnega postopka, ampak v bistvu vsaj po moji oceni se meni se zdi, no, mislim, ne vem, kaj pa vidva pravita, da ti tajni policijski delavci delujejo bolj stilo službe nekdanje službe države. Delujejo tako, da išče učinkovitost. Očitno si bil tarča, ne? Očitno so te dobro sprofilirali, vedo je, kako se s tabo zaklepetati v prijeten pogovor, kako te malo pobožati in tako naprej in skratka oddelal je svoje delo. Ne? Glavni problem tle niti niso toliko metode same, po mojem, ampak dejansko osnovni namen, ki ni bil preganjati kaznivo dejanje, ampak diskreditacija osebna, torej in ta razlog, torej ne same metode delovanja. Ne? No, ampak jaz ne vem, kaj ti Aljuš misliš, ampak mislim, da se niti v dobeni banana republiki ne bi zgodilo, da novinarja dobesedno iz studija aretirajo. Ne? Bistvo, ne? Dobesedno, to je tako, da zdaj jaz končam odajo, pa me potem pa me bojo aretirali tule pred studijom. Bistvo, ne? Ja, no, zdaj, jaz upam, da nas ne bojo aretirali, zdaj, ko pridemo ven iz studija. Sicer v banana republikah, vemo, so tudi predsednike že aretirali iz njihovih pač pisarn. Drugač pa vlado, jaz verjamem, da si ti nedolžen in da boš svojo nedolžnost dokazal na sodišču. Ne? Glede teh metod, pa kaj te je ta človek spraševal, pa kako se je obnašal, pa res moram priznati, da nimam nekega posebnega mnenja, ker ne vem, kakšne so tukaj sicer prakse in na kak način se to sicer dogaja. Zdaj, lahko se strinjam s Sebastianom, da te je verjetno spraševal o televiziji in o tvojem delu. Ker je mislil, o tem, kaj mislim, o planetu, boš, recimo, o konkurenčne pač televizije, koliko imajo denara. Hoto se je pogovarjati s tabo. Ne? Zdaj, denar, če se prav spomnim, si ti sam omenil, ne? Si pač rekel, imajo 20 milijonov. Skratka, ne vem, a te je hotel impresionirati, a je hotel, da mu zaupaš. Pojma nimam, s tem se nisem nikoli ukvarjal. Se pa strinjam, da je pač neprijetno, če pri pogovorih z ljudmi ne veš, a to snemajo, ne snemajo, s kom se v resnici pogovarjaš, a se s tisto osebo, s katero misliš, da se pogovarjaš, ali se s katero drugo osebo pogovarjaš,
to gotovo niso prijetne stvari in pustijo nek negativen pečat. Generalno gledano bi pa rekel, da je problem, če pač neka državna tuživka pač da take izjave, kakršne da, ampak se vračam na neko tezo, ki jo je Sebastian izpostavil že, in sicer, da se potem na konci epiloga ne dočakamo. Ne? Skratka, pri nas lahko vsak reče tist, kar se mu zdi, tudi te, ki so neposredni akteri, ki imajo neko odgovornost, nek status in potem se nič se potem nič ne zgodi. Ja, ampak se nimaš dobenih možnosti, če je zadeva naročena in sfabricirana od začetka do konca v stilu bistvo tega, kar smo videli na začetku, ampak ne bom več obremenjeval, jaz predlagam, da gremo na oglase, pa se gremo na eno drugo temo in sicer gostovanje Thompsona v Sloveniji 20. maja.